V Vatikanu se je začel konzistorij v družini. Papež Frančišek in kardinali so se najprej zbrali v novi sinodalni dvorani in srečanje začeli z dnevno molitveno uro. Najprej je zbrane pozdravil kardinal Angelo Sodana, dekan kardinalskega zbora. Sledil je kratek papežev nagovor, nato še uvodno predavanje kardinala Walterja Kasperja z naslovom Evangelij in družina. Papež Frančišek je povedal, da je konzistorij namenjen družini, ki je temeljna celica človeške družbe. Stvarnik je od začetka dal svoj blagoslov moškemu in ženski, da bi bila rodovitna in bi napolnila zemljo. Družina tako v svetu predstavlja odsev troedinega Boga. Med našim premišljevanjem bo ves čas navzoča lepota družine in zakona veličina te človeške stvarnosti, tako preproste in obenem tako bogate, sestavljene iz veselja in upanja, naporu in trpljenja kot celotno življenje, je dejal papež Frančišek.